Lep pozdrav, sem Marko Rudman, dijak tretjega letnika tehnične gimnazije. Prav tako pa sem tudi predsednik dijaške skupnosti. Zakaj sem se odločil za ta program? Tako kot večino vas, na koncu osnovne šole nisem vedel točno, kaj bi rad počel kot službo, kaj bi rad počel v življenju nasploh. In zato sem šel na informativnega za tehnično gimnazijo. Ker sem mi je bilo rečeno, da je tukaj veliko splošnega znanja in tehničnega znanja in to je tudi res, ker tudi v drugem letniku dobimo izbirni predmet elektrotehniko, strojništvo ali računalniški tehnik, ki nam tudi pomagajo pri študiju za naprej. Kaj mi je na sami v šoli všeč? Če se lahko pohvalim, mi smo v prvem letniku smo šli v Kostanjevico, kjer smo na podlagi veliko različnih predmetov na zelo zabaven način izvedeli veliko novih stvari. O tem vam bo povedal še verjetno en moj sošolec. Potem v drugem letniku smo šli v šolo v naravi. Če mene vprašate, je bilo to bolj šola v naravi, sem zaradi tega, ker pač so mogli reči, da je šola, ker drugače se ne bi na morje pustili. Ampak to niste od mene slišali. V glavnem, tam smo bili v Nerezinah, kjer smo spet na zelo zabaven način z veliko predmeti izvedeli veliko novih stvari. Potem na šoli imamo različne kroške, kot so recimo ping-pong, košarka, nogomet. In imamo tudi veliko projektov, ki nam omogočajo prakso v tujini, kot so naprimer Erasmus+. Zdaj, verjamem, da... Če hočete vpisati, tako po domače povedano, na tekst, ste o njem slišali že veliko dobrih in slabih govoric, prosim, ne verjeti slabih govoricam, ker prosim, verjamite mi, da niso res, to so pač si izmislene po moje druge šole. Niso res, prosim, na temu verjeti. Zdaj, če še malo se osredotočim na to, kaj sem hotel kot predsednik dosežiti. Jaz se zelo rad ukvarjam z glasbo in zato sem hotel letos nekako ustanoviti glasbeno učilnico, kjer bi lahko po šoli ali med odmorom prišli dijaki, ki so glasbeno nadarjeni, ker vem, da jih je nekaj, sem pač se težko izkaže, ker nimamo niti predmeta glasbe in zato tudi težko. In zato sem hotel to ustvariti, ampak zdaj je nekako korona vse to nekako pokvarila. Zato če bom drugo leto spet izvoljen, če bo vse po sreči, bom probal to uresničiti. Tako da vete, za koga morate drugo leto voliti. Zdaj pa še kot bodoči študent glasbene pedagogike imam za vas pripravljen eno glasbo, ki sem jo zapel. Through all the years to
love me tender, love me true, all my dreams fulfill.